Tisti čas je Jezus rekel svojim učencem: Jaz sem prava vinska trta in moj oče je vinogradnik. Vsako mladiko na meni, ki ne rodi sadu, odstrani. In vsako, ki rodi sad, otrebi, da rodi še več sadu. Vi ste že čisti, po besedi, ki sem vam jo povedal. Ostanite v meni in jaz v vas. Kakor mladika ne more sama roditi sadu, če ne ostane na trti, tako tudi vi ne, če ne ostanete v meni. Jaz sem trta, vi mladike. Kdor ostane v meni in jaz v njem, rodi obilo sadu. V tem je poveličan moj oče, da obrodite obilo sadu in postanete moji učenci. Jaz sem prava vinska trta. S to slovesno trditvijo Jezus začenja današnji evangeljski odlomek. Jezus je trta, njegovi učenci pa, ki predstavljajo mladike, so del njega in Gospod od njih pričakuje dobre sadove, pravičnost, poštenost in ljubezen. Zato se Gospod do njih obnaša kot vrtnar ali vinogradnik, otrebi jih in obreže. Ljudem, ki se v naših krajih ukvarjajo z vinogradi in trto, je Jezusova prilika popolnoma jasna. Tudi oni gredo vsako leto v vinograd, ga obrežejo in tako poskrbijo, da bo njegov pridelek obilen in dober. Najbolj neposredna razlaga tega odlomka nas lahko zavede v napačno razumevanje. Ko namreč slišimo, da bo vinogradnik suhe mladike odrezal in jih namenil ognju, se začnemo spraševati, kdo je suha, mrtva mladika, ki ne rodi sadu. Kdo so kristjani, ki so postali mlačni in neskladni s svojo vero? Začnemo se ozirati okoli sebe in kaj hitro odkrijemo v svoji okolici ljudi, za katere smo prepričani, da so suhi poganki, suhe in nerodovitne mladike na trti. In zdi se nam pravično, da bo vinogradnik te mladike odstranil in s tem povečal rodovitnost trte. Vendar pri odstranjevanju in trebljenju ne gre za maščevanje, pač pa za Božjo skrb za vsakega človeka, za vsakega učenca. Suhe mladike ne predstavljajo posameznikov, ki se ne obnašajo ravno zgledno, ampak predstavljajo človeško bedo, nezvestobo evangeliju, slabosti, majhne in velike grehe, ki jih imamo čisto vsi, tudi najboljši učenci. Vsi smo potrebni tega Božjega čiščenja. In če kdo vidi suhe mladike samo pri drugih, kdor misli, da so samo drugi potrebni obrazovanja in jih morda zaradi tega celo izključuje, je človek, ki se spotika nad Iverijo v bratovem očesu, ne vidi pa Bruna v svojem očesu. Kadar nas bo bolelo, ker bo gospodar vinograda obrazoval naša življenja in naša srca, to dela po ljudeh, po dogodkih, po navdihih, po preizkušnjah, po boleznih, takrat poveličujemo Boga, saj je najlepša hvalnica Bogu v tem, da obrodimo obilo sadu in postanemo Jezusovi učenci.